Spoštovani gostje, starši in učenci, lepo pozdravljeni na kulturni prireditvi. Slovenski kulturni praznik, ki ga ljudje včasih preveč povezujemo s Prešernom samim in se ne zavedamo, da sta vsebina in namen tega državnega praznika precej širša od spomina na našega največjega pesnika. To je dan, ko naj bi se ljudje spomnili na to, da za preživetje niso dovolj samo materialne dobrine, ampak da človek potrebuje več. Kaj pa je kultura drugega kot skupek vsega lepega in plemenitega, kar so ustvarili naši predniki in za kar bi si moral prizadevati vsak izmed nas? Beseda kultura se pojavlja povsod. Dan danes govorimo o kulturi ne samo v povezavi z umetnostjo, ampak tudi v kulturi bivanja, prehranjevanja, o telesni kulturi in vse več tudi o kulturi medsebojnih odnosov. Kultura je način človekovega življenja v skladu z njegovim znanjem, prepričanji, zgodovino in predvsem tudi z jezikom. In prav naš slovenski jezik naj bi ob današnjem prazniku prišel v spredje. Brez jezika ni naroda. Danes veliko časa preživimo za televizorjem, računalnikom, na knjigo pa včasih kar pozabimo. Čeprav so ravno knjige tiste, ki nas popeljejo do znanja, umetnosti, in s tem do lepšega in bolj izpopolnjenega življenja. Glavna naloga nas učiteljev je, da v otrocih vzbujamo ljubezen do branja in do našega jezika. Zato smo vam učenci in učitelji osnovne šole Koroške Jeklarji na željo Kulturnega društva Kotlje pripravili kratko kulturno prireditev, s katero vam bomo pokazali, da nam je mar za naš jezik in domačega ustvarjalca ter pisatelja. Želim vam, dragi gostje, da z današnje prireditve, skupaj z lepimi vtisi ob nastopih naših učenk in učencev, seboj domov odnesete tudi zavedanje, da je bistvo slovenskega kulturnega praznika skrb za našo kulturno dediščino, ki so nam jo podarili predniki, in ustvarjanje kulture, ki jo bomo lahko ponosni zapustili svojim zanamcem. Hvala. Berem in gledam. Kdo je ta? Meha, kakor dobra mati, ki reže sosedom sirotem pogačo. Zdravim pa v strd in na sršen, kakor kuhar, kadar strga hrem. Berem in gledam in strmim. Ali si skala, ali klada, ali človek, ali medved. Born power sem, born power. Ali ne vidiš? Ne, ne vidim. Potuhuje se. Zakaj nenadoma si mi drevo, dim, veter, sinina in dalina in nič? Odkud mi poje ta zvon? Iz turenskih lin? Iz-za oblakov? Izpod jezera? O kom govori vaše besedilo? Všeč mi je. Takole je zapisal Oton Župančič, Lovru Kuharju, v spremni besedi iz Dirke Suzic. Torej, oprežham vorancu, tudi meni je všeč. Joj, oprostite, ker zamujava. Avtobus na Majpela. Kar sedite se. Jole, jaz vasem to. Ker so te starši prijavili na zimski literarni tabor Kotla, da spoznaš domačega osravca in avcera različnih del. Pa mi je treba. Treba bo potrpeti naša. Ne moti to, punci, mi smo že pričeli s delom. Poznamo Prežiha in njegova dela. Zanima nas, kaj se je napisal o otrocih in kako jih je upodobil v njegovih delih. Prebrali in pregledali bomo kar nekaj različnih odlomkov. Zanimivo bo, ko ste videli. Na koncu pa bomo nekaj besed namenili še kulturnemu divu in francetu Prešernu. No, v redu, če že moram. Tukaj sem našla nekaj podatkov o njegovem rojstvu in življenju. On prebere. No, pa nam prebere. Lovro Kuhar, Vorans, se je rodil 10. avgusta 1893 v Podgori, župnija Kotlje, v tistem delu Koroške, ki je po prvi svetovni vojni ostal v Jugoslaviji. Ljudje tam so živeli trdo življenje in se obijali na lastni grudi za tuje koristi. Tudi Lovrov oče je bil najemnik na enem izmed številnih posesti grofa Turna. V tem koroškem svetu, tako pravličnem za otroka, je mladi Lovrov pasel krave, spoznal življenje kmetov in delavcev, izkoriščancev in izkoriščevalcev, se pretepal in spravljal z vrstniki ter poslej prehodil težavno pot od paše do pluga,
do možin in strojev, pot našega človeka, od pastirčka do delavca, od delavca do zavednega socialista in borca za bodočnost, kot je zapisal Oton Župančič. Jaz pa sem izvedela, da ga k pisanju spodbudila njegova mati, pripovedovala mu različne zgodbe, ki so se preži kot tisnila v spomin. Nekaj je tudi napisal, poglejte. Pa, kaj mi materi posveti tudi eno svoje delo? Tako je, Solzice. Našla sem, kje to piše, no vam preber. Solzice je napisal Prežih materi v spomin, kakor je zaupal svojemu prijatelju. Silno sta bila drug na drugega navezana in njej se je čutil tudi dolžnika, da je sploh postal pisatelj. Mati je bila namreč neizčrpna zakladnica zgodb, ki so živele v soseski in jih je z živo prizadetostjo pripovedovala svojim otrokom. A če so jo drugi samo z odprtimi usti poslušali, je borac iz te stori tkal potem svoje umetnine. Ja, v šetem šopku je edne sozic, črtic, na katere gorijo tudi otroci. Vse črtice, razen zadnje, pa gorijo v njegovem otroštvu. Ja, in kaj to bo nekaj posebnega? Saj smo vsi bili mali, pa zato ne pišemo kot o sebi. Ne, Nadca, preži, ko so zrasle sozice v njegovem srcu, kot lepe sanje v materini ljubezni. V toplih rokah, ki te objamejo, stisne naroče in si varen v njem. Spomnim se, da ena črtica gori o sosedovih otrocih, kako so hodili sosedi po kruh in kako se da najmlajši stisni pri materi. Ja, levi del že. Lačen sem. Jaz tot. Gremo se špilat, da pozabimo, da smo lačni. Ja, pojdemo. A je kruh pečen? Ja, je, sam je malo za smoje. Dokaj pa za smodo. Aljaš. Ti, Aljaš, ker si kruh zažgal, boš roke na vzkriž držal. Mi pa kruh je pečen, mi pa kruh je pečen, mi pa kruh je pečen, mi kruh je pečen. A je kruh pečen? Ja, je, sam je malo zasmojen, dokaj pa zasmogo. Tanja. Ti, Tanja, ker si kruh zdržala, boš roke na vzkriž držala. Mi pa kruh je pečemo, mi pa kruh je pečemo, mi pa kruh je pečemo, mi kruh je pečen. A je kruh pečen? Ja, je, sam je malo za smoje, kdo ga je pa za smodo? Lara. Ti, Lara, ker si kruh zažgala, boš roke na vzkriž držala. Mi pa kruh je pečemo. Skupšite v eni postli. A tako? Kaj pa oče delajo?
Oče se vozijo z planine, da nam kruha kupijo. Otroci, večeri se že, mnogo ste morali. Bohlonaj. Mama nas bo doma tepla. Kaj vas bom pospremal? Pohlonaj. Teta, tu je še en del že. O, smilijo se mi, kak so trpeli. Ni jim bo lahko. Mi se dan sam pritožujemo, pa imamo vsega do izčasih še preveč, a ne, Naca? Meni pa ostala spominu črtica tri pisanke. Letos imam Birmo, pisanko dobim zadnji krat. Ponavadi dobimo otroci darila, ki uvek stanejo. Včasih pa ni botek. Voranc je pisanko nesel dečici pod goro, kjer sta živela le mati in vsi. Nesel je šarkel, denar, pisanko, potem pa mu je bilo narodno. Zakaj že? Pa nekega fanta je srečal. Točno, pa dekle je srečal, ko je nosil njegov pisanko. Bolje pa je zanimalo, kaj nosil na trg, a ne? Zdravo. O, zdravo. Zdravo. O, no pa pogledajmo, kakve so pisanke. Ja, pa pogledajmo. Moj no, ja, pa dajmo. Moj šatl je velik in rumen, v njem pa ti čisto to rajniš. Ja, res. Jaj se je res tako lepo pobarvano, ko bi en dah ni ven. Vorms, tvoja pisanka je pa res bogata. No pa pogledajmo, kakva je tvoja pisanka. Ja. Moj šatel je nekoliko manjši od tvojega, pa nekoliko manj rozin ima. Samo njem pa ti čist svetla krona. Tvoja pisanka je pisano pobarvana. O, je lepa. Vorans, tvoja pisanka nima rozin. Čisto majhna. Ja. V njem sta pa le dva zeksa. Ja, mi pa nismo tako bogati. O, kak je temno. Ej, ti, ko imaš mojo pisanko, kar zajmi, daj že moj rajniš. Ne dam, ko bo pa tvoje rekli, mora biti ne tako, ga dam. Več ne bo rekli, pa povedal, da si mi ga predala. Zakaj bi ga pa rad imel? Zato, ker te klepa, vse tu. Tu maj, sam da vam povedal, sem ga že med potjo vzel. Ja, pa. No, zdaj pa gremo. Pa pa dan. Adio. Dio. Dio. O, sam kak je bova Voranca, sram. Medar moramo priznati, da je veliko žrtvoval za čas svoje hiše. Se je zato stal brez lepih čevljev in klobuka. Ostala so mu le stara in ponošena oblačila. Še vseeno pa je bil vesel. Sam pravi, da so bili takrat otroci, se soncem oče. V svoji najlepši črtici pa pravi, ko je zadnji sončni žarek. Ta trenutek je dažno sonce poslalo svoj prvi sončni žarek na dvorišče. In po njem se je razlila prelepa svetloba. Sijaj, sijaj, sonče, oj, sonce rumeno, kako bo pa sijalo, sem jedno žalostno. Sonce zgodaj gori, prečudno lepa in vsa ožarjena, kakor prikazen iz nebes.
jokati, solzice. Topil sem se od same sreče in neizmerne navdušenosti. Materin obraz je pokril blažen smehljaj, presrečno je stegnila roke za solzicami in jih nesla k licu. Mislite novelo Samorasniki? Tudi, v njej govorijo otroci, ki so odraščali brez očeta in ob materi. Ta jim je dajala ljubezen in ponos. Trdo je delala, da jih vzgajala vrednote in preživljala. Mislim pa sem zgodbo o dihurjevih otrocih. O ja, boj na požiravniku, sem gledala film pred kratkim. V spremlju besedi k besedilu pravi gospa Marja Boršnik. Dihurji se izčrpavajo do skrajnosti. Da morajo obstati na nerodovitnih lastnih tleh. Ta družina raje žrtvuje svoji zemlji zadnjo srago potu in zadnjo kapljo krvi, kot pa da bi se bila pripravljena seliti po zgledu drugih v tovarno med delavce. Obetal bi se jim lagodnejši ostanek. O, otroci so v tej družini trpeli, delali so, v šolo pa niso hodili. Ja, sem še posebej hudo je bo, ko mi je umrla mama. Sosedje so k njemu hodili, da bi dal otroke za hlapce pa dekle. Zakaj pa tega ni storil? Ker so njega kot hlapca zmerjali. In ga je takrat, ker ga je oče tako pretepel, metala božjast. Ja, sam svoje otroke ima na nek način rad. Poslušajte. Prihajali so še drugi in spraševali za pastirji in pastiricami. Dovolj jih imaš doma. Daj mi leča, daj mi miciko. Pri nas ima ne bo hudo. Dihur pa je odgovarjal. Dokler bo mogel delati, bodo otroci pri hiši. Ostal je sam z otroki ter je dalje, kakor je mogel. Micika je stopila na materino mesto in je bila z 10 leti že cela gospodinja, razumna in modra. Ker je nosila materine obleke, je bila videti še resnejša. Velik križ je bil za šolo. Otroci niso imeli obleke, ne obutve in čim bolj so doraščali, te manj časa so imeli za njo. Razen tega se jim je šola tudi sama na sebi priskutila. Otroci so jih zmerjali. Dihur smrdur, kromer, kromer! Nekega dne je ostala krčmarjeva deklina in je zatožila. Jaz ne bi sedela zraven dihurke, ker ima uši, doma so mi prepovedali. Na micikini glavi je učitelj res našel cela gnezdiča gnit. Miciko je bilo sram, da je jokala. Med jokom je vzdihnila, nimam matere. Učitelj jo je poslal domov in ji ukazal. Kadar bo spet čista, se smešnici. Doma jo je dihur otešil, jo pral z glavo z lugom, nato pa rekel. Poslej boš pa ostala doma. Zakaj nas pa zmerjajo? 10 oči se je uprlo v dihurja. Prihajajo za gato. Kakje vere so gospoda? Naše. To, da gospoda se vere ne drže. Vsi pridajo v pakov. S tihim zadoščanjem so plavale otroške oči nad zelenimi tratami. O, kak žalostna zgodba. Danes težko razumemo, ko so včasih otroci trpeli. Mi se pa jezimo, zakaj moramo hoditi v šolo. Pa se v resnici spolnite hudo. Mogoče smo le mi malo razvajeni. Pa razmislimo, katero prežiho delo še govori o otrocih. Spomnala sem se, a niso imeli predvsej to pohod železno kaplo, uspomina trpljenje in prehojeno pot prežiho je žene njegovih čerk. Točno, šle so na srečanje z očetom, ker ni smel priti domujno, saj je bil nevaren komunist in bi ga zaprli. Točno, pa bo je mrzla zimska noč, pa božič. Kdo mi je pa pomagal? Starejši gospod, čez me je nesel najmlajšo včerko. Hodili so več ur, bo je veliko snega pa hud vrat. Tukaj sem našla odlomek, poslušajte. Naenkrat je vzdihnilo mlajše deklece. Mati, mene pa zebe. Mene tudi mati je pritegnila starejša. Sem, iz ustja globače, je res brusil ostre mraz, ki je spod june prodiral skozi belanska korita med grmovja. Med gorami je bila zima toplejša, po drevju ob cesti se pečel ukazati ilje. Mati, učimo si malo in se ogrejmo, je čez čas svetovala starejša deklica.
Na maternih ustih je zaigral brigav, prestrašen smehljaj. Tudi sama je bila že hudo oslabljena. Ob cesti je pod zazneženim, dotal vejasih drevjem bilo vse polno temnih kotičkov, ki so kakor skrita zavetja vabili k sebi. Zdelo se je, da bi se tam počutila dobro, ako bi se z deklecama za nekaj minut stisnila vanje. Toda hitro se je otresla teh napadov slabosti. Spomnila se je, da se tako godilo ljudem, ki so zima pomagali, počenili v sneg in bili še v zadnjem trenutku rešeni smrti. Strah pred belo smrtjo je ljubil malega poguma. Krepko je stisnila otrokovi ročici in jo potegnila dalje. Veste, kako se konča ta zgodba? Žalostno. Prežiga zaprejo pred prihodom žene in hčerk. Njihov trpljenje in prehojena pot sta bili zaman. Življenje je lahko zelo kruto, prizanašanje nikomor, tudi Franceto Prešernovi. No, ostala nam je še ena tema, 8. februar, slovenski kulturni praznik, Prešernov dan in seveda naš največji pesnik, po katerem se ta dan imenuje, Franceta Prešernov. O ja, pa se ga poznamo, vsako leto se učimo o njemu. Leto smo se mogli na pamet naučiti vodnega moža. Od nekdaj leti so Ljubljanke slovile, a lepše od Urške, bilo ni nobene. Nobene očem bilo bolj zaželene, ob času ni cvetja dekleta ne žene. Ko najbolj izvest je Danica Svetla, najlepša iz deklic je Urška bila. Mnogtere device, mnogtere ženice, oko je na skrivnem soze prelivalo, ker Urški srce se je ljubega vdalo. A ljubih bilo je ni vedno premalo, kar slišala moških okrog je slovet, skušala jih mreže razpete je ujet. Ja, Urška je bila prava zapeljivka, ki ni marala za reveže. Učitelj, s katero žensko pa imel Franci otroke, a z Urško? Zadnjič sem zaslediva, da jih imel kar nekaj. Pa bil poročen? Ne, ni bil. Otroke je imel zadnjo Jelošek, a se ni dosti brigal za njo. Rekli smo, da je preživljemo Vorencu dala na vdih za pisanje mati. To pa je nadihval Franceta Prešerna. Primiceva Julija! Ja, v njo je bil zaljubljen, zato je pisal pesmi. Napisal je sonetni venec, ki je sestavljen iz magistral, kar pomeni, da je sestavljen iz začetnih črk imena in primka Primico Julije. Preberi, prosim. Poet v nov slovencam venec vije, ran moj po spominin tvoje hvale. Iz srca svoje so kali pognale, mokro cveteče, rostce poezije. Iz krajev niso, ki v njih sonce sije, cel čas oblagih sabic pogrešvale. Obdajale so utrjene skale, viharjev jeznih, mrzle domačije. Izdihljeji, solze so jih redile, jim moc so dale rasti na veselo. Ur temnih so zatirale jih sile. Lej, torej je bledonih cvetje velo, jim iz oči ti pošli žarke mile, gnale bodo nov cvet bolj veselo. Lepo si povedala. Ja, lepo si povedala. A niste prej govorili tudi v nekem kulturnem dnevu? Ja, v 8. februarju, takrat je slovenski kulturni praznik, ki se imenuje Prešernov dan. Zakaj pa? Ja, na ta dan je umrl naš največji slovenski pesnik, France Prešeren. Zato se ta dan imenuje po njem. Na ta dan obiskujemo razne prireditve v čas našega največjega pesnika. Lepo se ogledamo kakšno dobro razstavo ali pa skočimo v muzej. Ali pa preprosto vzamemo v roke kakšno dobro knjigo in poskrbimo za svojo dušo. Lepo si povedala, mlada dama. Naš tabor se že bliža koncu, upam, da se si tudi ve, tako kot jaz, imele lepo. Želim vam, da bi v prebiranju dobrih knjig uživale in rastle. Thank you.
bilo že čutiti, da je imeno kulturnega društva Koplje, ki nekako nastopa danes v tem slavnostnem trenutku kot organizatorica. Rekli smo o pomežih kulturi in seveda poklon kulturi, ko se lahko na naših vabilih prebrali. Prepričana sem, da kultura nekako hodi vedno z roko v roki, tudi srečo. Mislim, da sta v primu sorazmerju več kot te kulture, več je tudi sreče. Jaz mislim, da smo danes kar doživeli nekaj lepih trenutkov sreče ob krasnih zvokih, ob vsem, kar so povedali, kar so pripravili in seveda tudi ob lepi Vorančevi in Prešernovi besedi. Predvsem bi se zahvalila gospodu ravnatelju, gospodu Aljažu Banku, osnovne šole koroških jeklarjev, ki je bil tako prijazen, da je, bi rekla, nekako dodatno obremenil dve učiteljici, ki sta pripravili današnjo prireditev. Prva je to Petra Podjavršek, sicer profesorica slovenskega jezika na omenjeni šoli v Ravnah. Za sceno je pa poskrbela naša krajanka in tudi likovnica na tej šoli, učiteljica Irina Črnovšek. Za to pozornost, za to gesto, da ste bili pripravljeni nekaj narediti, pa prosim, da pridete sem, pa sprejmete lepo besedo našega krajana, ki je v predlanskem letu, moram že zdaj reči, v letu 13 praznoval svojih 80 let in ob tem, v tej priložnosti, izdal knjigo Črtic, Moji mimohodi. To je zbirka kratkih pripovedi Marjana Kolarja. Tako da prosim, da vam povedo. Zaključujemo današnji večer, za vse seveda se še nadaljuje, vse lepo, še naprej, tudi jutri in vse prihodnje dneve, dokler se ne spet vidimo. Jaz bi se pa v tej priložnosti zahvala tudi svojima dvema kolegicama, ki sta poskrbeli za glasbeno popestritev, torej učiteljica Melanie Veselko in učiteljica Suzana Makič. Hvala obema.